Živijo, sobota zjutraj je in za me je mogoče malo neobičajen dan. Ponovadi sem takle cajt v planici, letos je pa tam sam žena. Tako da zdaj vam jaz cajt, pa sva z Bounty, pa štimala gume, pa greva pol s temle, ga malo stestirati. Včeraj je bil glih končan, tako da bomo videli, danes je trenutek resnice. Takole, če slučajno avto crkne, sem vzel še za gokart sabo stvari. Kaj pa veš, treba se na vse pripraviti. Dost bo za danes. Pa še tist malo manj fajn del, ki treba še vse pospraviti. Naslednji dan zjutraj. Pa imamo to. Od mojega zadnjega videa je bil tale avto deležen še nekaterih predelav. In sicer, nove so zadnje zavorne ploščice, sedeže sem prestavil iz prejšnjega in sicer so Recaro Sportster CS, iz Puchmanov, pa sem še kaj pozabil, seveda, ja, gume ima še nove. Sicer sem šel za na cesto z malo bolj cestnimi gumami, to da so dobro vdežil. Namen tega testa včeraj je bil predvsem sprobati tiste zavore, koliko se temperatura olja pa vode dviga, pa te stvari. Vem, pač avto je zame nov in sem želel to sprobati. Vmes sem pa še kakšno gumo do konca uničil. Tale je bila že bolj za stran, ampak čisto v redu. Vem, da so jo dobro odnesle, tudi zadnje, tako da sem kar zadovoljen. Upam, da bo kdaj tudi kakšen grobnik, oziroma čim prej kakšen grobnik, da stestiram še tiste druge gume, pa tale avto pri malo višjih brzinah. Bom pa spustil zdaj še en video mojega najhitrejšega kroga včeraj. Gume so bile sicer slabe, ampak se nima veze. Avto smo stestirali, pa upam, da se čim prej vidimo z kakšnega malo bolj resnega dirkališča. Adio!